Potem video vam bom pokazal, predstavo razložil, kaj morate pripraviti od strojnih inštalacij, preden se lotite estrihov, ometov in tako naprej. Ok, se pravi, kot vidite, pri nas so stene v tem trenutku še gole, ampak zdaj v naslednjih dneh pričakujemo izvajalca, ki bo prišel ometati stene, potem sledijo estrihi, se pravi tlaki, izolacija, talno gretje, estrihi in tako naprej. In seveda določene stvari treba imeti prej pripravljene. Se pravi, o elektroinštalacijah sem vam že govoril v ločenem videu. Če ga še niste pogledali, vam bom dal link na koncu oziroma spodaj v opisu v članku, pa si pogledajte tudi tist video, ker elektroinštalacije so tudi pomembne. V tem videu pa torej o strojnih inštalacijah. Kaj so strojne inštalacije? K strojnim inštalacijam spada vodovod, kanalizacija, ogrevanje, prezračevanje. To je v osnovi. Zdaj prezračevanje ali z rekuperacijo ali klime in tako naprej. V glavnem, ta štiri področja spadajo k strojnim inštalacijam. In preden pride izvajalec delati omete, morajo strojniki narediti od te osnovne inštalacije, se pravi napeljati stvari, ki grejo pod omete. In šla bova čez celo hišo in postopoma vam bom razložil, kaj je potrebno pri kateri stvari pripraviti, narediti, upoštevati, vedeti in tako naprej. Tako da greva. Ok, začneva z vodovodom. Kaj morate od vodovoda pripraviti? Jasno, vse cevi, ki gredo pod omet, se pravi vse do vode, hladne in tople vode, do kuhinje, kopalnic, kotličkov in tako naprej. Ponavadi, evo, zdaj sem recimo v naši kuhinji, tukaj so hladna, topla voda, takole potem izvajalci pripravijo tele ventile. Tole je zdaj gor v tem trenutku, zato da smo lahko testirali, da je vodovod tesno narejen, se pravi, da ne bo nikjer spuščalo. V osnovi ni neke velike umetnosti. S kakšnim materialom boste delali, to prepuščam odločitev vam, strojnikom in izvajalcu, ki vam bo to počel. Kar se vodovoda, recimo v tem primeru tukaj tiče, bi mogoče upozoril samo na to, da obstaja ena zadeva, ki se reče cirkulacija. Zdaj to pomeni, da imate vedno na pipi toplo vodo, po domače rečeno. Se pravi, izvajalci potegnejo eno dodatno cev, po kateri konstantno kroži topla voda. In če imate vi recimo kotlovnico oziroma bojler, se pravi grelnik vode, nekje dlje stran od, recimo, od kuhinje v tem primeru, bi potem lahko kar nekaj časa trajalo, da bi pritekla topla voda. Se pravi, bi kar nekaj vode potrošilo za brez veze. S cirkulacijo to zadevo rešite. Praktično, ko boste odprli pipo, boste v sekundi imeli toplo vodo. Tako da, če mogoče niste tega predvidevali, opozorite svojega strojnika, projektanta, izvajalca, ki vam bo te stvari napeljeval, da izvede tudi cirkulacijo tople vode. Se pravi, topla hladna voda, pripravljeni ventili in to se potem zameče z ometom. Ko sem že ravno tukaj, lahko pokažem še kanalizacijo. Se pravi, to je spet ena stvar, ki jo treba položiti, preden pridejo izvajalci delati omete. Zdaj, v našem primeru, mi smo gradili z ISO Španom, mi smo vso kanalizacijo, kot tule vidite, ni nič razbito zaradi kanalizacije, ampak je vsa kanalizacija bila dana že v same opažne zidake in na to zalita z betonom. Če ste mogoče ali pa če boste zidali z opeko, bo to pomenilo, da boste tudi tukaj imeli razbit zid in ustavljeno noter to otočno cev, se pravi v tem primeru za otok od umivalnika, odtok od pomivalnega stroja in tako naprej. To je recimo, kar se tiče stvari v kuhini. Če greva pogledati mogoče v eno izmed kopalnic. Smo v kopalnici, eni izmed kopalnic, dnevni WC s tušem. In tukaj postanejo stvari malo bolj kompleksne. Se pravi, v eni kuhini nima takej veliko zgrešiti, tam pripravite odtok za pipo, dovod tople in hladne vode in to je to. Ko smo pa enkrat v kopalnici, govorimo seveda, da boste imeli nek umivalnik, kjer spet pripravite odtok, toplo, hladno vodo. Potem smo pa recimo pri tušu. Pri tušu se je treba odločiti, ali boste imeli podometne elemente, se pravi, da bo potem na keramične ploščice v tušu recimo prišla samo ena ploščica z nekimi tipkami, ali bo to zunanja pipa. Če bo recimo podometno, potem morate, v našem primeru smo kar kupili že pipe in smo kar točno te prave elemente že vgradili. Se pravi, treba je vedeti, kakšno pipo boš imel, ali bo podometna, nadometna, najboljše pipo kar zbrati in kupiti, zato da izvajalec potem ta podometni del
tule že ugradi v zid. Potem recimo napelje zgoraj, kot vidite tukaj v kadrih, dovod vode za, se pravi, ta naglavni del tuša, za tisto glavo, in potem lahko to menjate zgoraj, spodaj. Tukaj je tudi dovod vode potem za ročko, za tuš in tako naprej. Se pravi, tukaj je že treba malo več vedeti. Vem, da je to zoprna stvar, da se že v fazi, še preden praktično omečete stene, morate o teh stvarih odločiti, ampak to je najboljš na tak način narediti, če se želite težavom potem kasneje izogniti razbijanju ponovnem sten in tako dalje. Tako da izbrati ali bo tuš podometen, nadometen in najboljš, kar zadevo kupiti, da se prava vgradi v stene. Potem na tukaj strani, na tej strani vidite vgradni kotliček, se pravi za WC. Tukaj se spet morate odločiti, ali bo to vgradni ali bo zunani, se pravi stenski kotliček, ampak predvidevam, da v nove hiše vsi bolj ko ne vgrajujejo takšne kotličke in tudi vi boste zelo verjetno takega vgradili. Zdaj pri nas spet mi, ker smo z Iso Španom gradili, smo že zaopažili praktično tekom gradnje ta utor, v katerega so potem izvajalci samo vgradili tale kotliček, drugače pa je treba steno zrezati, razbiti in to noter postaviti. Pripeljati seveda vodo, toplo, hladno, na tuš, tukaj seveda je dovolj samo hladna, in pa recimo na tem mestu bi opozoril mogoče še na to, da razmišljate tudi o vgradni deževnice, se pravi tega, da boste lahko enkrat kasneje, tudi če ne boste zdaj v prvi fazi tega vgradili, lahko enkrat kasneje nekam zunaj zakopljete eno cisterno, v njo vodite vse vode iz strehe in potem tisto vodo koristite v objektu. Lahko jo koristite za splakovanje na kotličkih, lahko jo koristite za pralni stroj, zunaj za zalivati vrt in tako naprej. Tako da tudi, če v štartu tega ne mislite vgraditi, vam priporočam, da vsaj razmišljate o tem, da naredite pred pripravo. Se pravi, ene take dve izjemni stvari sta deževnica in pa cirkulacija. Na te dve stvari vam res priporočam, da si pripravite, da ne bo kasneje res kakšnega razbijanja. Ni to nek hud dodatni strošek, vgraditi dve dodatni cevi, je pa to nekaj, kar bo definitivno prihodnost, kar se tiče te deževnice, zato je fajn, da se zdaj že na to pripravite. No, kar se tiče vodovoda, mogoče bi upozoril samo še to, se pravi, voda mora nekje prideti v objekt, v hišo, se pravi, tam morate imeti pripravljenega dovolj prostora, ker boste zelo verjetno tam vgradili neke filtre. Zdaj, filtra sta, ne vem, dva, trije, štiri, odvisno, kakšne filtre se hočete imeti, ali bojo samo te navadni klasični filtri, ki pridajo, ali bote še kak UV filter dali in tako naprej. Skratka, to je vedno individualna odločitev. Ampak tukaj ta prostor, recimo pri nas, kjer bo voda prišla v objekt, tukaj bo na tej steni pač prostor za filtre in potem bomo to z nekim pohištvom že tako naredili, da se bo to zaprlo, da se ne bo videlo, vedno bo pa na voljo, da se odpre, servisira filtre in tako naprej. Tako da jaz mislim, da sem te osnove, ki jih je treba pripraviti okrog vodovoda, povedal, o otokih je to je jasno, to sva govorila. Zdaj pa, če greva naprej, greva, kaj sva že tule v naši kotlovnici, greva pogledati, kar se tiče stvari okrog ogrevanja. Vedno je najbolje, če vi že v štartu, ko pripravljate stvari, veste, kakšno mašinerijo boste ogradili v svoj objekt. Jaz to vem, zato so izvajalci lahko točno tule, kot vidite, pripravili vse tele utoke, iztoke, ventile, odtoke, kondenza in tako naprej, za našo toplotno črpalko, ki bo na to mesto tule ograjena. Vedeli smo, da bomo imeli zemeljski kolektor, smo tamle pripravili že te stigma cevi, že v fazi betoniranja temeljne plošče. Skratka, kasneje nismo imeli nobenega razbijanja, zato ker smo bili že od začetka pripravljeni na to, kaj bomo ogrevali, katero mašino in tako naprej. Tako da tule vidite v bistvu pripravo za toplotno črpalko, ki bo prišla v bistvu na tole mesto. To so ventili, naša črpalka ima vse priključke od spodaj, tako da potem jo bomo samo postavili gor in nekjer ne bo vidnih nobenih cevi v noter in tako dalje. Tako da super zadeva, vse je pripravljeno, se pravi tukaj bote pozorni seveda, da se bo pripravila utok, iztok, kondens je treba, preverite, je treba ugraditi, se pravi otok za kondens, potem je treba vedeti, ali boste imeli zunanjo enoto toplotne črpalke, kjer bo se pravi zrak voda, zrak zemlja,
voda, voda, kakorkoli, se pravi te stvari, vsaj v osnovi, če ne veste, kater tip, kater model, katerega proizvajalca toplotne črpalke, da vsaj veste, na kak način bo ta črpalka delovala ali pa katerikoli drug sistem ogrevanja. Se pravi, tukaj vidite, da gre zdaj cel kup enih cevi iz tega mesta od toplotne črpalke, se pravi, mi bomo imeli monoblok črpalko, to pomeni, da bo bojler, rekuperator, črpalka, toplotna črpalka, vse bo v eni škatli in v bistvu gre da popolnoma vse cevi za prezračevanje, za vodovod, za vse to gre v to škatlo, zato je tukaj precej gužva, ampak pač tako, tako to deluje. Se pravi, od tukaj grejo cevi zdaj po tistih, do tistih ventilov, se pravi do mest, kjer sem vam prej pokazal, kar se tiče vodovoda. Kar se tiče seveda ogrevanja, v tej fazi, ko pripravljamo stvari za omete in estrihe, je treba poskrbeti predvsem, če boste imeli, se pravi, talno gretje, da pripeljete od mesta toplotne črpalke oziroma vašega generatorja toplote do mesta, kjer boste imeli razdelilne omarice za talno gretje, do tam morate pripeljati torej te dovodne cevi, ki jih vidite, da tule potekajo, pa tule vam bomo ustavili kadre, da vidite, kako so v bistvu recimo ogrejene, tule vidite te omarice za talno gretje, predpriprava in do njih, kot vidite, potekata dve cevi. Tako da te stvari pripravijo, ker potem seveda, ko pride do ometov, se te stvari umečejo in omarice so potem lepo ugrajene v steno. Kar se tiče ogrevanja, če boste mogoče ogrevali na radiatorje, je spet verjetno treba pripraviti neko predpripravo, določene stvari lahko date, recimo v tlake kakšne cevi, da ne vlečete to vse potem po stenah. Tako da to se malo posvetujte s tistim, ki vam bo izvajal, z izvajalcem, ki vam bo izvajal te inštalacije, kar se tiče ogrevanja, na kak način in kam boste dovodne cevi skrili, drugače pa te stvari torej je treba pripraviti. Se pravi, kar se tiče ogrevanja nekih drugih pomembnih stvari, mislim, da nisem pozabil povedati. Če sem karkoli pozabil, vam bomo zapisali v članek pod tale video. Zdaj, ko sem že na temle mestu, nadaljujva kar od toplotne črpalke, se pravi, rekel sem, da bomo imeli monoblok, se pravi, v eni škatli bo poleg bojlerja, torej grelca, grelnika vode in toplotne črpalke, bo tudi rekuperator, se pravi, greva na prezračevanje objekta. Tukaj se morate seveda odločiti, ali boste prezračevanje za rekuperacijo imeli ali ne. Tudi na to temo smo že posneli kar nekaj videov, tako da dejte pobrskati po tem našem kanalu, pa jih boste definitivno našli. Jaz rekuperator, prezračevanje za rekuperacijo priporočam. Poglejte si, kaj to je, če ne veste in o tem res razmislite, ali boste to ugradili. Zdaj, kako to zgleda pri nas? Se pravi, pri sami rekuperaciji imate več možnosti. Se pravi, v fazi gradnje je zelo smiselno razmišljati o tem, kam boste ugradili takele cevi. Torej, to so prezračevalne cevi, po katerih bo potem rekuperator upihoval v prostor svež zrak in izrabljen ga vlekel iz prostorov. Mi v našem primeru smo se odločili, da bomo te cevi ugradili že kar v fazi betoniranja plošče nad pritličjem. Tako da mi imamo vse te cevi, kot vidite tule, skrite v plošči in ne bodo šle zgoraj po plošči v nivoju pod estrihom, se pravi v tistem sloju toplotne oziroma zvočne izolacije. Mi imamo na tak način to rešeno. Lahko te stvari rešite seveda na tudi kakšen drugačen način, tako da to je spet stvar, ki jo bomo dorekli skupaj z vami, ko vam bomo projektirali hišo oziroma dorečite te stvari z vašim projektantom. V vsakem primeru pa, evo, to je zadeva, ki mora biti pripravljena recimo pred estrihi, pred ometi. In te cevi bodo potem šle v takšne skupne, ene take glave se ogradijo, ene take kasete, tam se združijo in potem gredo v tiste glavne cevi v toplotno črpalko, torej v našem primeru bo rekuperator v isti škatli, kot sem povedal. In na koncu v bistvu v ene taki kotlovnice ali pa utility, v kjerkoli imate to ogrejeno, imate cel kup enih cevi pod stropom. Tukaj je res gužva, ampak to je en tak prostor, ki je pač strojnica, ki ga zaprete in ne hodite noter z vašimi gosti ali pa tako naprej. Tako da gužva, nametano cevi, nametano mašin, ampak tako pač je v sodobnih energetsko učinkovitih hišah, ki funkcionira na tak način, kot bo recimo tale naša. Tiste cevi iz kotlovnice, se pravi tam, kjer bo ugrajen rekuperator, se potem
razpeljejo, torej v plošči, po plošči, kakorkoli, lahko tudi po zidovih v določenih primerih, tam je treba sicer paziti, ampak gre. Se potem končajo nekje na stropu, lahko tudi na stenah, ampak bolje je ponovadi to imeti na stropu, tako kot vidite tam na zgore. Se pravi, mi imamo vse te cevi razpeljane v plošči, ko smo betonirali, smo to vse pripravili, tudi tukaj vam bomo vmes postavili tele kadre. In te cevi se potem priključijo na take upihovalne glave, ki se pritrdijo na opaž in potem, ko je plošča zalita, to zgleda v prostoru takole. Se pravi, ko bodo umeti narejeni, ko bo strop pobrušen, se tistle EPS pokrovček odstrani in potem se lahko gor ugradijo take šobe, ki pač služijo upihu oziroma sesanju zraka iz prostora oziroma upihovanju v prostor. Tako da, to je spet ena stvar, ki mora biti pripravljena pred ometi, pred brušenjem, pred estrihi, če boste to ogrevali v estrihe in tako naprej. Zdaj, k prezračevanju in lahko tudi na koncu dneva k ogrevanju sodi tudi razmislek o tem, ali boste imeli v objektu ugrajene klime. V videu, kjer sem vam govoril o elektroinštalacijah, sem vam povedal, da si pripravite vsaj pred pripravo za ugradnjo klime, torej klima bo potrebovala elektriko. Seveda je pa enako tudi pri strojnih inštalacijah. Strojnik, ki bo prišel delati vodovod, ogrevanje, prezračevanje in tako naprej, rekuperacijo, naj vam pripravi tudi vsaj pred pripravo za klimo. Zdaj, iz vidika strojnih inštalacij bo klima potrebovala, se pravi, te kable, ki bodo, oziroma cevi, ki bodo povezovale zunanjo enoto klime in notranjo. To ponovadi pripravijo. In pa, kar je pomembno, pripraviti morate neke cevi, po katerih bo odtekal kondens. Potem se to, to so neke PVC cevi, ki se pripravijo do mesta, kjer bo klima ugrajena, se pravi, v objektu. Potem gre to v sifon za klimo in potem to odteka po tem otoku. Zdaj, ali čisto ločeno ven, ali v nek otok kanalizacije v objektu. Skratka, če to načrtujete že v fazi projekta, potem boste imeli to v redu urejeno. Mi moram priznati, da tukaj pri nas smo od začetka govorili, da klime ne bomo imeli, da je ne bomo ugradili, ampak smo si naknadno premislili, tako da smo naknadno potem delali preboj ven iz objekta, prebili hidroizolacijo in tako naprej. Skratka, to so stvari, ki se jim želite izogniti. Naša hiša je načrtovana tako, da klime naj ne bi potrebovala, ampak smo na koncu vseeno te zadeve ugradili. Torej, prepeljati morate elektriko, prepeljati morate cevi za povezavo zunanje in notranje enote, razmišljajte, kam bo to šlo, in pa odtočne cevi s sifonom pripraviti. Pazite, tukaj so lahko izzivi, treba imeti ustrezen padec, da bo kondens odtekel in tako naprej. Ok, mislim, da v glavnem sva predelala vse tisto, kar morate vedeti. Če mi je karkoli ušlo, bom dal res v članek, ki ga bomo potem video napisali. Upozoril sem vam oziroma priporočal že prej na začetku tega videa, da razmišljate o cirkulaciji tople vode, da razmišljate o ugradnji cevi, se pravi pred pripravi za deževnico. To je smiselno razmišljati. Zdaj, ena stvar, ki je bila včasih zelo pogosta in vgrajena praktično v vseh teh mokrih prostorih, v novejših hišah pa temu ni več tako, so talni sifoni. Tukaj sem v naši kotlovnici, tukaj bo praktično tudi pralni stroj, sušilni stroj in tako naprej, bojler, se pravi cel kup ene vode, ki lahko povzroči zelo veliko problemov, če karkoli spusti. Zato v takem prostoru je smiselno seveda razmišljati o talnih sifonih. To pomeni, da če vam bo, ne vem, pralni stroj spusti vodo, bo tole odteklo v talni sifon, se pravi, treba je tla narediti v naklonu proti tem sifonu in pa ponovadi naredimo malenkost nižji tlak v primerjavi z ostalimi prostori. Tako da razmišljajte še o talnih sifonih, mi smo to že vse razmišljali predhodno in smo popolnoma vso kanalizacijo ugradili v temeljno ploščo, se pravi talni sifon, kondens za odvod kondenza, za, se pravi, za toplotno črpalko, cirkulacija, deževnica, ogrevanje, prezračevanje. Mislim, da sem predelal vse. Če nisem, bomo pa posneli še kak dodatni video, pa vam dal povezavo do tega posnetka. Skratka, to je bil video torej o strojnih inštalacijah, ki jih morate pripraviti pred ometi in pred estrihi. Ko imate to
in elektroinštalacija je urejena, potem je čas, da pridejo izvajalci in začnejo pripravljati stene za omete. Ponovadi tej fazi sledijo ometi in potem sledijo talno gretje, estrihi in tako naprej. Tako da vse te posnetke vam bomo pripravili, kako smo to delali pri nas. Tako da, če še niste, se naročite na naš YouTube kanal, pripravljamo res dobre vsebine, vse je brezplačno, polno vrhunskih informacij, ki vam bodo definitivno zelo v pomoč, tako da naročite se na naš kanal, poiščite tule okrog na videu spodaj, v desnem kotu se lahko naročite, pod videom na YouTube, ne vem, kje ta video gledate, tako da spremljite naš še naprej, zelo zanimivo in uporabno bo.